Ok, Aljaž, pozdravljen pri Vrapcu anarhistu. Sva v sobi slovenske avantgarde in ti se tudi v svoji pesmi nekaterih, pa se mi zdi tudi kompozicijsko bolj ali manj pogosto, no, morda celo vedno, navezuješ red na to obdobje. Kaj ti pomeni slovenska avantgarda? Ja, mislim, ja, avantgarda je neko izhodišče moje poezije, še bolj pa vse vrednosti nekega akademskega ustvarjanja. Za slovensko avantgardo v bistvu nekako avantgardo spremlja v slovensko že od samega začetka študija primerjalne književnosti. To se pravi, moja diplomska naloga je bila vezana na nek širši kontekst bivšega jugoslovanskega prostora in sicer avantgardističnega gibanja zenitizma. Dočim magistrska, potem zgrajena na slovensko avantgardno poezijo v primerjavi z češko avantgardno poezijo, z temi srednjeevropskimi tokovi avantgarde. Hkrati pa seveda, pač, kar se tiče literature, se mi zdi, da je ta moč avantgarde za inovacijo, z iskanjem novim pristopom v literaturi in širše umetnosti, to vsekakor vplivala tudi na mene osebno in na moje pisanje. Tudi v svojih pesmih poskušam ob siceršnjih navezavah najti nek nov način izraza, nov jezik, podobno kot so to počeli tudi oni. Ampak recimo, se ti zdi, meni se zdi, ko berem tvoje pesmi, ti se rad navezaš na to, da je to pravzaprav vse menil, da začenjamo spet znova, da je vsak trenutek vedno znova. In v eni od svojih pesmi celo razglasiš svojo babico za prvo slovensko nadrealistko. Čeprav si vemo, da je to obdobje že bilo. Kako si prišel na to idejo, da je ona nadrealistka? Ja, to je pač seveda neka zavrgancija konc koncev, zato ker avantgarda je tudi zelo, zelo, predvsem historična avantgarda je zelo, zelo rabljena, predvsem v literarnem smislu. Vse že, če pogledamo vse te kasnejše tokove neoavantgarde in vse, se pogosto zgodi, da recimo se tukaj potem dogajajo neki copy-paste. In sicer zgolj približki tega, kar je že bilo. Tukaj recimo čisto konkretni pesmi sem se navezal na to, da recimo so neki slovenski teoretiki dolg časa poskušali iskati neke znake slovenskega nadrealizma. Recimo iskali so nadrealizem pri Kosovelu ali pa pri Grumu so ga iskali. Dočim hkrati pozamlo je, kaj pravzaprav izhodišča avantgarde po teorijah so in kakšna ne bi bil nadrealizem pravzaprav v literaturi. Zato sem se potem vrša zavrkavo na to idejo, da če so prepoznavali znake nadrealizma pri Kosovelu ali kom drugim, je seveda lahko tudi moja babi, prva slovenska nadrealistka, ker uporabila nekatera izhodišča, ki so jih nadrealisti pravzaprav šteli, to se pravi, ker je v zadnjem stadiju demence, je vse, kar ostaja pravzaprav nekaj globoko noter v nje, samo to, kar je še preostalo, neki spomini, neka podzavest iz nje govori. To ni več realno stanje, v katerem živi, ona pač ne živi več v realnem stanju. Tako da po nekih definicijah nadrealizma je ona večja nadrealistka kot pa kakšen slovenski pesnik ali pa pisatelj, za katerega so nekateri iskali toplo vodo pri nadrealizmu. Ena od značilnosti nadrealizma je tudi ta, da je zelo slikovit. Recimo tukaj, zdaj morda v tej sobi, ki sva, je bolj pride do izraza konstruktivizem. Ne? Ampak nadrealizem je pa eno posebno obdobje, ki se mi zdi, da morda na nek način celo hranja svojo slikovitostjo in izrazitostjo podob, vezo morda celo z nekim romantičnim obdobjem, ki je bila zelo močna v poeziji metafora. Ne? Zdaj, v slovenski poeziji recimo zadnjih morda 20-30 let te metaforike skor da ni, a ne? In tudi neke izrazite slikovitosti ni bilo. V tvoji poeziji se mi zdi pa, da je prisotna, no? Da imaš, tudi ko govoriš recimo o snegu, vse se pretaka sneg v vodo, tudi pri tej pesmi v babici je nekaj kar močnih podob, a ne? Se mi zdi, da imaš red slikovitost. Ne? Dakle, morda nisi ravno v tem toku, ki je do zdaj prevladoval. Ja, mislim, jaz osebno ne vem, če sem kadar, kolikšni struji v slovenski poeziji pripadajo. Jaz mislim, da
Slikovitost imam čisto osebno rad, to je čisto neka osebna struja, ki delam. Seveda pa name vplivajo marsikateri tokovi, ki so predvsem v zadnjih letih posredovani iz tujine. Zato, ker ne živim več v Sloveniji, recimo metafora je zelo še močna pri določeni moje generaciji na Češko. Tudi recimo konec koncev zdaj na Portugalskem vidim, da imajo radi mladi pesniki in pesnice te slikovite podobe. Ampak ja, kot si rekel, pač avantgarda konec koncev vse je navezovala na romantiko v določenih pozicijah, predvsem v te tudi političnem prevratu, prevratu umetnosti. Tako da jaz se tukaj pri svojem pisanju ne omejujem v tem skladu. Nekaj recimo vpliva name iz avantgarde, zato ker jo preučujem na fakulteti, hkrati pa lahko nekaj čist predga vpliva name izvan avantgarde. Lahko tudi nekaj čist globoko intimističnega, recimo nek novi intimizem mlajše generacije v Sloveniji ali pa eksperimentalna poetika Ondreja Budeusa ali pa Ondreja Škrabala na Češkem ali pa ne vem, neki neodidalistični poskusi minhanske mlade pesniške šole. Sva v tej sobi umetnosti iz obdobja, ki je bilo pravzaprav zelo prevratno. Ne? Vse je postavilo na glavo. Tudi na ta način je tudi ta umetnost recimo priklicovala s temi svojimi norimi konstrukcijami nekakšen političen preobrat. Se ti zdi, da je spet čas za to, da mora biti umetnost politična, da zahteva neko spremembo. Ne vem, v Evropi smo porovali do tega zelo zadržani, ampak zdaj recimo 100. rojstni dan praznoval Lawrence Ferlinghetti, ki je zelo izredno rekel, ja, umetnost spreminja svet. Ne. Kakšen je tvoj odnos do tega? Je spet čas za to, bomo s pesmijo naredili svet drugačen, se moramo vse truditi, da bi ga... Jaz mislim, da že čisto, če vzamemo njegove besede, on ves čas trdi, da pravzaprav umetnost je vedno angažirana v pisanju. Jaz tudi osebno mislim, ves čas rabimo umetnost tudi v angažmaju. Ni pa to seveda nujno, da na ta način gledamo, da neka pesem de facto mora biti zelo, zelo in your face politična, tako zelo direktno politična. Umetnost zame osebno, oziroma pisanje poezije, je vedno angažirano dejanje. Eno pesem si vsem posvetil Rozi Luxemburg, ne? Seveda. In pač v bistvu tudi recimo kot avtor in kot človek, konec koncev, kar je povezljivo in je enakovredno, seveda ne morem spregledati tudi, ne vem, dogodkov, ki se dogajajo okrog mene. Ena pesem je recimo posvečena uničenju Palmire, ki se na koncu sicer Palmira se je nekako arhitekturno v nekem odstotku rešila, ampak usode ljudi, ki so bile s tem povezane, pa ne. Marsikdo tudi v slovenski poeziji današnje dobe piše o beguncih. To je pač ena zelo takih uporabljenih, hkrati tudi včasih zlorabljenih tematik v pesniškem prostoru. Ampak ja, vsekakor osebno mislim, da umetnost ves čas spreminja svet in da je to tudi ena njenih glavnih nalog. Zdaj, jaz to osebno verjamem v to, ampak živim pa po vsej vrednosti tudi v nekem social bubble. Ne vem, koliko ljudi misli enako poleg mene. Seveda sem v nekem krogu literarnih, kulturnih struktur, kjer ljudje po vsej vrednosti bi rekli enako. Je pa izven tega kroga ogromno nekih posameznikov, ki pa mogoče umetnosti ne cenijo toliko, da bi dali tako vlogo v svetu, v današnjem svetu. Ja, Aljaž, najlepša hvala za pogovor. Jaz ti želim še veliko prijetnih trenutkov v okviru projekta Ulysses, tudi v drugih državah, ki jih boš obiskal. Hvala.